Danes je v okolici Zaloga bolj mirno, tudi štorklja spet išče svoj živež v neposredni bližini požara. Kadi se bistveno manj kot v petek in soboto, ko je bilo stanje. Za ponor, vse me je tiščalo v prsih in povsod. To je bilo groza. O, danes je dobro. Danes majhno piha. Danes je bolj, ampak. Včeraj je pa so vse upili, kako tudi, da sem odzunaj. Jaz ne moram biti not, pa fertik. Ljudi pa ta hip najbolj zanima, kako ravnati z zrelimi pridelki svojih vrtov. Tukaj je ena lepa kumara, na kateri ni videti nobenih sledi, ne pepela, ne saj, vendar to ne pomeni, da nekaj od produktov gorenja ni bilo v stiku z njo. Trenutno še vedno odsvetujemo uživanje povrtnin do rezultatov prvih analiz, ki naj bi bili znani v tednu dni. Vendar pogojno bi lahko rekli, da recimo tisto, kar je pod zemljo, pa kar se še pred uživanjem olupi, kot naprimer krompir, korenček, da bi dopustili, a ne, da to ljudje kar uživajo. Solato ne bomo jeli. Paradajz pa tudi ne. Kaj? Fižon pa tu se pa kuha. Fižon se kuha. Krompir je pa že kjodre. Kaj pa zračenje prostorov v stanovanju? Zdaj, vkolikor v okolici ni vidnega dima ali ne vohamo nobenega smradu, potem lahko prostore začnemo tudi zračiti. Te dni so bili na terenu gasilci iz približno 60 društev. Povprečno jih je bilo med 50 in 200 na dan. Ja, požarna straža bo ostala še kar nekaj dni. Sigurno, ker se bojo te posamezne žarišča predvidevamo, da se bojo še pojavljala in potreba še to dokončno pogasiti. Ja, naši fantje so izčrpani, predvsem, če govorim za poklicne gasilce, ravno tako prostovoljni. Ogromno gasilcev, ogromno dela, ogromno korakov, površina je velika, tako da je samo lahko rečem svaka čast. Poklicali smo tudi direktorja družbe Ekosistemi Gregorja Kovačiča, ki se je sicer oglasil na telefon, nato pa nam je na elektronski naslov posredoval 4 strani dolgo pisno izjavo. V njej med drugim piše, da imajo v družbi vsa okoljska in obratovalna dovoljenja in da so po inšpekcijskih ogledih v popolnosti uskladili poslovanje z okoljevarstvenimi dovoljenji. Prav tako zanika, da bi zbirali ali poslovali z nevarnimi odpadki, ter da so v Zalogu skladiščili le lesno biomaso, odpadke po sortiranju in končne proizvode različnih vrst trdih goriv. Še vedno pa je v zraku vprašanje o vzroku požara. Odgovor nanj naj bi dala kriminalistično-forenzična preiskava. Že zdaj pa je teorij toliko, kot je različnih mnenj.